Najprej hvala obema predstavnikoma sveta in komisije za proaktivno stališče glede Guantanamo. Guantanamo je anomalija in je sramota od prvega dne, odkar so odprli ta zapor. Mogoče je bilo najti nekaj več razumevanja v času po šoku 11. septembra, vendar od tedaj so minila leta, sramota se nadaljuje in v bistvu se nadaljuje blamaža vseh nas, ki verjamemo v vrednote zahodne civilizacije, kot je spoštovanje človekovih pravic in pravna država. Danes jutraj sem slučajno prebral eno website organizacije, ki je vladna organizacija, imenuje se Joint Task Force Guantanamo. Človek bi se nasmejal, če ne bi bilo preveč žalostno, kako opisujejo razmere na Guantanamu kot hotel s petimi zvezdicami in z vsem potrebnim komforom. Tako da mislim, da je čas za to, da pozovemo gospod Obama, zaprite to sramoto in nam prihranite očitek dvoličnosti. Hvala.